Tako je včeraj direktorica črnomaljske knjižnice Anja Panjan-Trgovčič napovedala začetek festivala, zlasti med otroci priljubljenega Kamišibaj gledališča. Kamišibaj je en tak pozitiven virus, a ne? Dejansko se je razširil iz, recimo, iz nekega centra iz Pirana, kjer smo se srečevali na začetku in potem v bistvu iz Ljubljane na vse konce Slovenije, tako da zdaj potekajo že regionalni festivali. Kamišibaj gledališče, ki je že 4 leta prisotno na slovenski kulturni sceni, sicer prihaja z Japonske, kjer kami pomeni papir, šibaj pa gledališče. Izvajalec stoji ob malem lesenem odru, na katerem ob slikah teče zgodba, ki jo pripoveduje otrokom ali pa tudi odraslim. Lahko jo popestri tudi s petjem in glasbo, tako kot to storita zakonca Breda in Darko Kočevar, ki sta Kamišibaj prinesla v Belo krajino in zanj navdušila tako otroke kot odrasle. Takoj, ko je Breda v bistvu začela pripovedovati o tej izkušnji v Piranu, smo vedeli, začutili, da se je res pa Kamišibaj nekako zaljubila in da bi bila to odlična priložnost, da Kamišibaj gledališče predstavimo tudi v Beli krajini. Pripravili so prvi festival, nekaj delavnic in Kamišibaj vključili v knjižnične programe, kjer je zelo dobro sprejet. Kamišibaj virus se širi, širimo ga tudi sami, tako da tudi v Beli krajini je že veliko ljudi, ki bi rado imelo odrček, ki bi se rado izobraževalo na tem področju. To gre bolj počasi, ampak mislim, da s časom nas bo tudi v Beli krajini več. S pripravo Kamišibaja je sicer veliko dela, a najbolj pomembno je... Srce. Srce, da si želiš to delati, kajti vse ostalo potem pride. Samo igranje Kamišibaja je obrt. In to obrt veliko lažje in veliko lepše delaš, če to delaš s srcem. Da to zmorejo tudi otroci, dokazuje četrtošolec Oskar, ki se o pomoči staršev že 3. leto ukvarja s Kamišibajem. Zato, ker imam rad gledališče, pa vse je v povezavi z njim. Jutri bodo 3. festival Kamišibaja v Črnomlju zaključili z večerom za odrasle, na katerem bosta sodelovala tudi zakonca Cvetko, ki sta Kamišibaj virus prinesla v Slovenijo.